vroči koza oziroma M-Poxijev sorodu z črnimi kozami, ne pa z novicami oziroma z vodenimi kozami. Za razliko od vodenih koz, kot sem že rekla, je to, da se pri noricah pojavijo izpuščaji v različnih fazah v zagonih in da tukaj nimamo povečanih brzdov. Tako da to je ena izmed teh, bomo rekli, glavnih razlik, s katerimi lahko že zelo hitro v pregledu ločimo med obema boleznima. Tudi pri noricah ne nastajajo razjede, nimamo takšnih razjed, kot nastanejo pri M-poxu in tudi spremembe pri noricah praviloma niso boleče, medtem ko pri M-poxu so lahko spremembe tudi kar boleče.